Recimo, da imamo hitre teste, ki so zanesljivi v 99,5%. Kaj pravzaprav to pomeni? To pomeni, da je 99,5% testov kaže pravilen rezultat. Ampak se pravi, nas mora zanimati nekaj druga, kar v bistvu ti rezultati pa so lahko tudi lažno pozitivni in lažno negativni. Tako je. Zato uporabljamo dve karakteristiki testov, občutljivost in pa specifičnost. In to bo današnja uganka. Zanima nas, koliko je tistih, ki so na testih, hitrih testih pozitivni, tudi v resnici okuženi. Katere podatke potrebujemo, da lahko pravzaprav to izračunamo? Potrebujemo občutljivost. To je verjetnost, da je nekdo, ki je okužen pozitiven na testu in ta naj bo 100%. Potem specifičnost, torej verjetnost, da je nekdo, ki je zdrav, negativen na testu in pa verjetnost, da je nekdo v populaciji okužen. To naj bo pa 0,5%. In kaj potem pokažejo rezultati? Rezultati pokažejo, če naredimo recimo 10 tisoč testov na 10 tisoč ljudeh, od tega, če vzamemo res popolnoma pričakovane rezultate, ne, to pomeni, da imamo 50 okuženih, ostali so zdravi in zaradi občutljivosti, ne, bomo vseh teh 50 zares pravilno odkrili, torej bo vseh teh 50 pozitivnih na testu. Ne. Zaradi specifičnosti bomo pa imeli nekaj malega pozitivnih na testu, ki pa ne bi smeli biti, torej napačno pozitivnih, in sicer bo teh tudi 50. Za ostalih 9900 bo negativnih na testu.